glede presoje vplivov predpisov. Tukaj Ministrstvo za javno upravo tudi pripravlja nek priročnik, metodološki priročnik, ki naj bi bil pripravljavcem v pomoč. Prihodnji teden bomo poslušali usposabljanje z področja merjenja administrativnih stroškov, na zadnje izobraževanje pa bo izobraževanje z področja, če lahko rečem, razvoja orodja boljši pripravi predpisov, katerega nosilec je prav tako Ministrstvo za javno upravo. Gre namreč za informatizacijo samega postopka priprave predpisov, ki je na nek način prijazen do samih uradnikov v fazi, ko bodo predpis pripravljali, saj omogoča enako programsko podporo vsem pripravljavcem, omogoča boljšo komunikacijo med posameznimi resorji. Z vidika današnjega srečanja pa je ta podpora predvsem pomembna v tem smislu, da bo omogočila tudi preprost dostop preko spleta v samo, da tako rečem, javno razpravo. Na spletnem podportalu e-demokracija bodo organi dolžni že v sami pripravljalni fazi objaviti predlog predpisa. Ves čas bo na spletu jasno, v kakšni fazi se predpis nahaja, hkrati pa bo možnost posredovanja komentarjev, pripomb, mnenj tudi ves čas odprta. Ta informacijska podpora na tem portalu zagotavlja, da bo vsako vaše mnenje ali mnenje zainteresirane in strokovne javnosti prišlo do naslovnika ali pripravljalca zakona. Moramo pa tudi poudariti, da smo uradni ali da so uradniki dolžni na vsako pripombo, pobudo in vprašanje tudi pisno odgovoriti. Tako da stališča Ministrstva za javno upravo zdaj v tem trenutku kar sorazmerno suvereno sedim tule pred vami v prepričanju, da nam bodo ti projekti uspeli. Bi pa se želela ob tej priliki dotakniti še enega področja, ki je v glavnem nam vsem precej skupno, to je sodelovanje nevladnih organizacij z sedanjo vlado Republike Slovenije. V koalicijski pogodbi je na delu, ki ga pokriva Ministrstvo za javno upravo, to tudi ena od prioritetnih nalog. Pred mojim nastopom smo se ali pa so se tega projekta lotili z dokaj velikim optimizmom s tem, da je bila ustanovljena močna medresorska delovna skupina, v katero so bili vključeni vsi resorji, pa tudi predstavnik nevladnih organizacij, ampak žal moram priznati ali pa na žalost ugotavljam, da se skupina v pol leta od imenovanja ni sestala niti enkrat. Glede na to, glede na našo zavezo, je Ministrstvo za javno upravo skušalo k reševanju tega problema pristopiti z neko notranjo reorganizacijo, ker vemo, da nevladne organizacije potrebujejo neposrednega sogovornika. Smo znotraj ministrstva ustanovili službo za nevladne organizacije. To je služba, ki je zdaj neposredno pod pristojnostjo ministrice, kar pomeni, da je pretok informacij v tem primeru med službo, ministrico, pa upam tudi nevladnimi organizacijami, lahko bistveno boljši. Zato se ne bom posipala samo s pepelom, kaj vse nismo naredili. Menim, da je Ministrstvo za javno upravo kot posredniško telo pri črpanju sredstev iz Evropskega socialnega sklada kljub samo odigralo kar pomembno ali pa dobro vlogo pri sodelovanju z nevladnimi organizacijami. Mi trenutno sofinanciramo 24 projektov nevladnih organizacij, zlasti z področja aktivnosti zagotavljanja informacij in podpornih storitev za nevladne organizacije, krepitev sodelovanja nevladnih organizacij v posvetovalnih procesih, pa se to verjetno bi še dosti bolj poznate kot jaz. Vsekakor si pa želimo z tem nevladnim sektorjem dobrega sodelovanja tudi v bodoče, zato računamo na ta segment tudi pri izpeljavi naloge merjenja administrativnih stroškov,
Maja 2009 je namreč vlada Republike Slovenije sprejela program ukrepov za odpravo administrativnih ovir in akcijski program za znižanje administrativnih bremen za 25% do leta 2012. In tukaj nas čaka naloga, če lahko rečem, čiščenja okrog 66 zakonov v prihodnjem letu v smislu merjenja in odprave administrativnih ovir. Učinke tega pa je ocenjujemo celo na 2 do 3,5 odstotke bruto družbenega proizvoda. Ministrstvo za javno upravo je že v fazi sklepov vladi predlagalo, da predvidi, da bo za izvedbo teh meritev povabilo tudi zunanjo strokovno javnost. Uspelo pa nam je za to nalogo, ki nas čaka v prihodnjem letu, zagotoviti tudi kar precejšna finančna sredstva, okrog 900 tisoč evrov, seveda tudi z precejšno soudeležbo evropskih finančnih virov. Med načrti, ki jih imamo na področju sodelovanja z nevladnimi organizacijami, bi želela omeniti še 2 javna razpisa, ki jih načrtujemo v letošnjem letu. Vsekakor pa nas čaka tudi intenziviranje dela na pripravi zakona o prostovoljstvu, saj smo se zavezali, kot tudi že jaz, da bomo zakon o prostovoljstvu imeli pred letom 2011, ki je Evropsko leto prostovoljstva. Jaz bi želela samo zaključiti s tem, da upam, da sem vas vsaj delno prepričala v to, da država računa na aktivne državljane in da jih pravzaprav zasluži in potrebuje. Hvala za pozornost.